Izšla je nova številka revije National Geographic Slovenija, ki prinaša nove, zanimive zgodbe in vrhunske fotografije. V tej številki legendarna Jane Goodall. Dubaj si prizadeva postati bolj zelen. Trofejni lov vzbuja številne pomisleke. Med Nemci, pastirji severnih jelenov. Vse to in še veliko več preberite na straneh revije National Geographic Slovenija.